Američani, navadna hiša, res ni hiša kar tako. To hiša je eksperimentov, v njej vedo želni je lepo. Ko sem dobro desetletje in pol nazaj postal član Evropske komisije, seveda nisem imel ravno možnosti izbirati željenega področja. Slovenija pa tudi ne politične moči, da bi lahko zares vplivala na to izbiro. A imel sem srečo. Dodeljeno mi je bilo področje znanosti in raziskav, ki mi je bilo glede na prehojeno pot in oblikovane vrednote verjetno še najbližje. O pomenu znanja in znanosti ne velja izgubljati besed. Kako zelo je znanost pomembna za naša življenja, morda še najbolje spoznavamo prav v teh čudnih časih. In znanosti seveda ni, in je tudi ne bo brez ljudi in brez vseh tistih, ki si prizadevajo, da se zvedavost otroških oči pretoči v neustavljivo strast po znanju in odkrivanju novega. Ko si je Evropska noč raziskovalcev šele utirala pot po evropskih mestih in ulicah, so bila vrata hiše eksperimentov že na stezaj odprta. Zagotovo je hiša tlakovala pot marsikateremu danes doma in v svetu uveljavljenih slovenskih raziskovalcev. Pa tudi tistim, ki nikoli niso ravno zašli na raziskovalna pota, odgovorila na preprost in prepričljiv način na zagonetke iz našega vsakdana. Hiša eksperimentov je že 25 let topel dom znanosti in znanja za stare in mlade. In Miha, njen skrbni gospodar. Iskrene čestitke ob srebrnem jubileju in srečno še naprej. In upam, da bo svoje plemenito poslanstvo tudi z razumevanjem in podporo širše družbe lahko opravljala še dolgo. Ta hiša ni navadna hiša, res ni hiša kar tako. Hiša je eksperimentov, v njej vedo želnim je lepo.